Produkcijska skupina Manga. Poslušaj, stupida! Ja nisam Frane. Ja sam senior direktor. Jasno? Dobro, gospod direktor. Frane, ne? Poslušaj me! Pa kaj sem ti rekao? Sem senior direktor, ne pa Frane! U svoj zvezdek bos napisala do jutri 200-krat. Senior direktor, senior direktor. Jasno? Jasno. Hlo? Ja, ne? Ja, tebi dobar dan. Ne, gledajte, direktor po vsako jutro okoli pol devetih pride. Se to bo prec, ne? Buongiorno. Dobar dan, tukaj je Franco Mercatori, novi direktor. Veste, se je moja tajnica malo zmotila, je malo stupida. Pravzaprav ni stupida malo, ampak je molto, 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 zelo, zelo, zelo stupida! Seveda lahko pridete ob 12 na sestanek. Piši 12. V redu, se vidimo. Goodbye. Poslušaj me, stupida. Do jutri boš v zvezek napisala 200-krat. Signor direktor Franco Mercatori. Zmenjeno! Še nekaj. Od danes naprej, questa TV ne bo več. TV, dober dan. Pač pa bo. Ostani. Primi. Tam kaj odlepi. Nategni. Zalepi. TV, buongiorno! In takole, velissima. Do jutri boš napisala v svoj zvezek 200-krat. Signor direktor Franco Mercatori, direktor di TV Buongiorno. Capis? Jaz ga zdaj v svojo pisarno, veš, tole, tja grem. In prosim, da me ne motiš s kakšnimi nepomembnimi klici in tako. In da mi pokličeš naša nova scenaristka Amanda, se morava zmeriti nekaj v zvezi reklam na naši nekomercijalni TV. Dobro, gospod mister. Good morning, sunshine. Good morning. Ho, dobro jutro, dobar dan, TV, dobar dan. Kaj kul, sva kaj, pa zdravo. Aha, Smith. Pa glej, ša spanta, kako zdaj to v pizzanu, kaj kakšen pav, kaj li? Poslušaj me, Smith. Še enkrat si to drzneš, te bom nabrisal na ceste, jasno? Od danes naprej sem jaz, direktor di TV, dobar dan. Oziroma TV, buongiorno! Jasno? Pa jade, kaj pa... Tišina! Imam tukaj listina di občinski svet, da sem novi direktor. Pa je tuk pa pravnomočno. Kaj je svet? Ja, tule je pravnomočno, ja. Zdravljete, da je pravnomočno, ej. Kaj me tu briga? Alora, Smith, poslušaj me. Šiba je za svojo mizo. Jasne! Bom še takoj za svojo mizo, kaj? Stop! To je moja pisarna. Direktno do podrepnika, jasno? Šivaj! Vija! Da bom že pa... Tako. Pokliči mi Amanda, ajte takoj. Jasno? Jasno. Hlo? Zofi? Dej, kaj je Amanda pri teb? Ni? Ej, dej vsem povej, ne? Mercatori se čist mešalo, zdaj je on direktor, po ta novem je mešmitena v hrulju ko psa.
Pa sam povejte hoto hul tako, kukor volk steku, ne? Grize! Prav, daj pa če vidiš Amando, poklič pa reči, da naj pride sem, ne? Ja, ne? Ja, ne? Ne? Prav, dio, ne? Ne? Samo miran in frane, prizopi v klapi, nič kripto ne ostane. Kurbenhaus alles inkluziv. Mr. Smith, Izidor in Luka, Jože Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Metlo tepe, to je za mučenika, pravica išče se kot igla sricenika. Si kapaj tukaj tazga. Tako čupije, to račune plača. Bello, bellissimo. To pod mizo velik znar obrača. In kdo je slaven, dobre stanovanja. Do koga ljubi, do se komu klanja. TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan. Simpo, je to malo boljše. Ja, gospod Mr. Smith. Horse serie. Mamma mia. Oh, Dio mio. Teto, teto, Franco. Mamma mia. Saluti mia patria, mamma mia, mamma Italia! Scatca, mafia. Buongiorno, signor direttore. Clizzali ste me, io se patkuali tko hotla do vas, capisci? Sì, sì. Capisci, capisci. Zdi se mi namreč normalno, da se glavni direktor in glavna scenarista vzorno pogovarjata in sodelujeta, naturalmente. Naturalmente, bellissima, naturalmente. In o čem se mava midva za pogovort? Midva se imava kar veliko za pogovoriti. Oh, se vem, vem, delo generalnega direktorja je stresno. Sploh na neprofitni televiziji. In razmišljala sem, kako bi lahko zaslužil denar, ne da bi vrtel reklame. Bilisima, ti meni bereš misli, to sem jaz mislil tebe vprašati. In spomnila sem se, glede na to, da reklam ne smemo vrteti, jaz lahko napišem tak scenarij, da so reklame že nekako vključene noter, ne? Bellissima, to sem jaz mislil tebi predlagati, veš? Sam za nekaj takega rabim pač dovoljenje generalnega direktorja. Pa bellissima, imaš vsa pooblastila. Lepo vsa pooblastila. Pa še nekaj, ne? Za pisanje takih scenarijev, jaz pač rabim imeti tudi nek svoj oseben interes. Pa ne, da bi bila materialistka, ampak rečemo temu interesu finančen interes. Tako da sem imela v mislih nekak 50-50. Bellissima, razmišljaj malo 70-30, veš. 50-50? Pa kakšna večerja ob svečah?
kakšen kozarček vina preveč in kdo ve? 50-50? 50-50. Sodelavca, kreativca in pol, mogoče kdo ve, če opraviš s tisto Tamalo? Ti misliš Ingrid? Mhm. Ingrid je zgodovina. Ingrid je pa se, historija vege, a veš? Lepo. Zmenjena sva, zdaj pa grem pisat scenarij po najinih novih smernicah. Čau, čau. Aman, ti si moja nova ljubezen. Amore mio, daj mi energijo. Ingrid, napiši 500-krat tisto, kar sem ti prej rekel. In lahko dopišeš, če hočeš, da sem jaz tvoj bivši mož. In poslušaj me še nekaj. Najavi me takoj pri podrepniku in Smithu. Jasne! Tako Franco fenomenale. Mamma mia! Ma cosa cagliasi? Deve dober dan, deve dober dan, deve dober dan. Attenzione! Buongiorno, signor direttore! Roke na pregled! Mi sprosi, dalla sedi, dalla fila. Porredo. Mi sprosi, dalla sedi, rotire. Porredo. Sedi! O zana prei! Dragi colleghi, smo ne commerciale TV. In kot taka, e bomo malo zmanjšali število zaposleni. Zapka! Torej, pomočnik direktorja podrepniko si bil do zdaj? Te ne rabim več. Zato bom zedaj oba deva dal v marketing. Ker pa imamo tudi malo reklam, ne rabimo dva direktora di marketing, rabimo samo enega. Zato bomo naredili en takšen mali testek. Josko in naša Zofika imajo Gemini, dvojčeke. In vse te dojenčka s te monade, ki jih rabijo za njih, že imajo, ker sem jim jaz dobro prodal. Zato bomo videli, kdo je pravi marketinger, ker tisti pravi tržnik proda nekomu nekaj, kar tisti nekdo sploh ne rabi. Razumete? Zato bomo videli zdaj v enem tednu, kdo bo od dvaju dveh prodal več dojenčekastih monad, Zofke in Jozetu, tisti bo ostal direktor marketinga. Tisti, ki bo pa zgubil, bo pa postal direktor di pomočnik di Fatima v službi za pucanje. No, bomo videli. Jasno? Jasno! Ta bo pa tekmovalnost in na vrhuncu bomo zdaj nekaj naredili. E ti se obrni tja kaj. E, mio komunisto, pa a ti veš, da je tale naš Smith imel očeta, ki je bil u Garda Bianca, oziroma Garda Nera, in da zdaj lobira pri Lojzetu, Janezu pa Andreju? He? He? Zdaj ga lahko premagaš? Zdaj se pa ti obrni tja kaj. Ti! Sem kaj pogledaj. A ti veš, da je naš podrepnik komunista, čisti rudečekar. Ampak pazi, a ti veš, da on hodi se zmeraj na skrivne sestanke di UDBA, di partija, in da ima njegovega, da svojega vrhovnega poveljnika Miljenkota? No! Ja! In da ne samo to, Miljenko in on imata skupnega vrhovnega.
To je maršal Tito! Ne! Ja! Baba, ne! No! Ne! Ja. No! Ne! Resies! Ne! Ne! Poslušaj me! Obrni tole Monalizo! Obrni joj glava koja lajzarska! Obrni! Pa da vidimo kaj je zadaj kaj! Zdaj te pa vam glava! Vidim, da je tekmovalno vzdušje na vrhuncu. Po enem tednu se bom jaz odločil in tekmovanje se začenja zdaj! Zdaj, zdaj se začne! Bom jaz na prvu mašino! Aha, a ja! Ej, Svit! Pospravi viza! V taksim svinjak ne moraš delat biznis! Si že koga videl v taksim monadi delat biznis? Da te ni sram, da imaš tako razmetano mizo! Ampak tudi je žila! Postrav! Ti imaš dal den! Zjane! Arrivederci, signor direttore! Direttore! Na mesto voglio! No! E tu da voglio! Palčka za vajalčka, pusma meni na mir! Ti gore! Presneta! Komunajzer, Hadidjo! Kaj komunajzer, mi smo bili čisto rjeli, vi ste se skrivali! Tih bode, tih bode! Vi ste faktirali! Vse pa smo bili po hitre pote! Jeno pa tole oziva, razumeš, jaz smo pa cuce, cuce, cuce! Vzem, kar češ, men pa palčka za vajalčka na gmah! Ne, pa ljudje še tudi pomoči! Ha, lahko, tega, tega! Kje hoji to da Amanda? Bo prišla Leo, Luka? Kaj jaz vem? Pa tudi ne vem, kako si ona predstavila, da bom jaz pol to režiral, če dobim tekst 3 minute prej. Ej, 3 minute. Luka, na hruljo ne se nauči, kdaj se nosijo teksti. Igravcem. Pa to ni fair, mi bi rabili tekste, da vse malo zvadimo, se nismo avtomati. Ja. Okej, okay, sam ne vem, zakaj bi glih jaz mogel biti tis, ki bi se klej izpostavljal pred njo pa jo na hrulju. Sej ste vsi zdaj neki glasni pa pogumni. Pol boste pa tih kariti, ko bo prišla. Sam zato, ker sta takole z Merkatorijem. Kaj je to? Ej, too much! To je ena sama reklama! Jaz tega ne bom glumil, ne bom! Ne boš? Ne. Pa se ti ni treba, za pol boš službo zgubil, veš? Pa ne sem ti, vsi ostali, se razumemo? Eno minutko imate, da se naučite v klopu živo, Luka lahko prevzameš komando. Okej, okay, easy, a ti si? Čete? A ste naštudirala? Ja. Dejmo, no. Sej smo bili dost časa. Ja. Okej. Okay. Smo, pazi. 3, 2, 1, gremo. Emanuela, questo sono sledi grenkih souzas, ki jih točite ko meni zdrave. No, Carlos, no. No? No, danes zjutraj sem jedla slastni jogurt Bego. Ali po domače. Kravja mamca, krasni, vitaminski, dobri jogurt Bego. In nekaj kapljic mi kanilo na mojo zeleno, smaragdno obliko. E che mala suerte! Ampak stop! Imam una solucion, rešitev. Kresil Green Power. Trdovratni madeži zahtevajo pranje a las 90 stopinjas, ampak stop, tukaj je zdaj zelena luč. Kresil Green Power odstrani trdovratne madeže tudi a las 40 stopinjas. Gracias, Carlos. Pa to je ravno zame, ko sem tako slabovidna. Kako si dober. Od sedaj naprej lahko jeste jogurt Bego tudi kot prasci. Stop! Krasno, to imamo, hvala. Sled. Res dobro, čudovite igre, prepričljiva. Lahko rečem, fantastično, vidimo se jutri ob 4. Vani, vani, vani. Signor Franco Mercatori Director di T
TV, dobar giorno. Kako je za 417, 18, 19, 20, 21, 22, 23, što bi još malo pobol, ne? Dobar dan, želim. Franko. Ja sam Toni Raubar, inšpektor iz Zavoda za nadzor medijev. Je to hiša TV Dobar dan? Ne! To je zapota novam TV Dobar džorno. Zdaj me od direktor Franko Mercatori prepa Blue TV Dobar dan, to pa ja. A, v redu, super. Dobro. Torej, mi poveste... Se, pri vas snemate tisto nadaljevanko, ne? Milo za žajfo. Ja, ne? Super, mi poveste, kdo igra Carlosa. To je samo kralj. Samo kralj. Kdo pa igra Emanuelo? Ti banana. Kdo? Banana. Banana? Ana Bano. Aha, Ana Bano. Sem delo. Dobro, kdo je pa režiser? Jaščo Luka. Dobro. Takole, tole jim predajte, prosim. Hvala lepo. Kaj pa je tu? To so pa plačilni nalogi za kazen. Vsak od njih mora plačati 50.000 tolarjev kazni, ker so vsi po vrsti kršili 67. člen zakona o televiziji v zvezi s 45. členom zakona o oglaševanju. Veste, prej smo kaznovali samo televizije, vse po vrsti, pa nam ni uspelo. Sedaj pa je bil sprejet zakon, da lahko kaznujemo izvajalce kar osebno, na kraju samem. Tako, rok plačila 8 dni, če ne plačajo, jih čaka 5 dni zapora. Polovičke ni, vsak plus 3 prometne točke. Tako, hvala lepa za enkrat. Nasvidanje. Ja, seveda. Kdaj pa imate naslednje nadaljevanje tele serije? Snemanje? Tako, ja, snemanje. Da nas v pol štirih popovdne. Pol štirih. Aha, no sej, mogoče se pa udeležim snemanja, da vidim, če je kazen zalegla. Sicer bom pa kar kazni sproti pisal, a ne? Tako, hvala lepa za sodelovanje in nasvidanje, ne? Nasvidanje. Jo, jaz imam poln kufr tega, da se ta makaronar obnaša do nas, kada smo ene cunje, razumeš? Jaz sem prvič sem jaz Slovenci in skačam. Drugič sem samo kralj in tretjič sem tudi en igralc in meni res ni treba igrati v takem lepodnu. Kaj ti praviš, Anči, na te fegat vloge? No, to ne vem, ampak jaz tudi ko mislim, kaj ti, Sonček. Mislim, jaz tudi ko mislim, kaj ti, Sonček, jaz... Dal je Sončka kelek po Tintari. Dobar, no, sam, a veš, kot Sonček ustvarjalc, pa mislim, da deliva mnenje, da to, kar delamo, ni v redu. Malo več rafiniranosti, malo več enih takih nežnih, deških štosov bi lahko bilo mogli. Ne pa tak italijanski, mačoističen, špageti, vestern, EPP z sranje, a veš, a ne, no? Sindikrofor. Sindikat! Sindikat, ne sindikrofor. Ne sindikrofor. Točno! To, stari. Treba se je upret, razumeš? Treba se je upret, treba je... Mislim, jaz imam too much tega, da una Amanda pa un Mercatori vlečeta cash, razumeš? Mi smo pa k eni norci, razumeš? Norci! Razumeš? Norci! Razumeš? Norci! Ah, to je za tebe? To je za Anu, to pa je Luka. Kako je to? Kakšna položnica, kaj? Kaj je to? To je prinesel inšpektor Toni Raubar, ki je rekel, da morate to v 8 dnevih plačati, da gađete v arest, pa še 10 prometne točke so vam dalo zel. Čekaj, kaj moramo plačati? Kaj smo pa naredili? Sonček? Ja, Lunica, ne vem. To je od tega, ki je ona komisija za medije, ne? Zdaj več ne računa kazni televizijam, če kar še zakon, ampak kar izvajalcem. Ja, dobro, vsi mi smo izvajalci, sam, kaj smo pa naredili, Ingrid? Ja, reklame, ne? Je rekel, da se kršil zakon po navem kjermu členu, po paragrafu člena. Kakšni paragrafi pa členi zdaj?
Ja, ta je pravnomočna, ta je tudi pravnomočno in to je tudi pravnomočno, ja. Dan so vse pravnomočne. Dobar. Sin! Sindikat! Sindikat, zdaj pa čas. Točno, pejmo, fantje, pejmo tja do Merkatorja, boste videli, kako ga bom sezul izčevljal. Pejmo, fantje, pejmo Mesečo. Pa ne, on tole pejmo Lača. Pejmo, fantje. Ajde. Pejmo, fantje. Gremo, fantje. Pazi se, Franko. Ti, Ingrid, kako pa kaj drgač? Zadnje cajte te ni nič kaj naokol. Ha? Njen cajta mora še 49-krat napisati. Koga napisati? Moraš še 49-krat napisati. Signor Franco Mercatore, direttore di TV Dober Giorno, ne? Ne? Ej, Luka, kak smo začeli? Same, kuj se zulo? Kaj hočete v moja pisarna? Mislim, da se tlele glih nekaj pogovarjava, sva mislila mogoče, da bi Emanuela se začela s sadjem ukvarjati, ali bi... Kaj je, kavbojec, kaj hočeš? Mi smo dobili tele položance, ki jih moramo plačati zaradi vajenih idiotskih scenarijev. In smo vam hoteli povedati, da imamo... Sindikat imamo. In ne bomo več igrali in tudi tega ne bomo plačali. V redu, saj so naj tudi klicali z inšpektorata in lahko povem samo to, da bo vse v redu. Ja, seveda, mi teh računov plačali bomo. Ne! Te bomo šli v zapor. Pa belisima ne skrbi, država grozi, ma nič ne naredi. Franco Mercatore ima 101 način, razumeš, da se resimo teh problemov. Delamo normalno naprej, jasno? Ni šans, jaz ne bom več snemal teh jogurtov pa pralnih praškov. Jaz tudi ne. Čakajte, spomnila sem se odličnega načina. Imeli bomo vse reklame, ne bomo pa kazali proizvodov, tako da bo vse v redu. In kako bo to? Ej, ne skrbi, belisima, danes ob 4 se dobimo. Pride anche tudi inšpektor Toni in ga bomo peljali zejnega preko vol. Jaz čezmeri ne vem, ker meni to malo smrdi in nisem čist prepričan, da bom popovdne prišel na snemanje. Poslušaj, če te ne bo, te nikoli več ne bo, jasno? In to velja tudi anche za vse vas. Attenzione! Na desno krok, via! Belisima, ti pa z mano. Kaj je Sanči, kaj je Ambras? Dajmo počas, tekst smo zvabili, prizor je postavljen, ne, in bomo kar začeli. Pazi. Eko, sedite on. Ej, kam kaj, lej. Sedi. Ekola, prišel je tudi naš inšpektor Toni, ki bo budno pazil, kaj se dogaja na naša nanicanka. Danes sigurno ne bo videl kakšnih jogurtov oziroma prasekov. Ne. Oziroma kakšnih reklamnih proizvodov, ki bi lahko bile reklame, veš. E naša firma TV Buongiorno je poštena firma in je neprofitna, veš. No daj, Luka, poženi. Ti pa gledaj, izi, asi, no? Dej vrvalko nazaj, pa gremo. Pazi, Carlos Emanuela, 3, 2, 1, izi snemaj in akcija. Carlos. Si. Danes je tako vroče, umija graščina. O, si. Vodi, bi vodi. Si. O, vodi. O,
Vaša želja je za me ukaz. Vode bi princeska zala. Torej, zala. Naj zapisam, pisem pojem svojo odo, življenju, odo. O, našel sem izvir, zajel bom čisto kapljo kaplja, pa bo tiha voda bregove bere, ljubezen moja, mi amor. Gracias. Zala, tiha, oda, kaplja, to je izvir ljubezni moje, mi amor. In stop, bravo, posebno. Nas maksimum. Hvala za zelo doživeto nadaljevanje, vendar kljub vsemu polno reklamnih sporočil. Pa, kot so zala, oda, tiha, kaplja in izvir. Pa, tako, napisal sem kazenske naloge za gospoda kralja, gospodično Ano Ban in seveda za gospoda režiserja. Plus 3 točke. Še malo, pa vam gre vozniški izpit. Pa to je bila pesem, to je bila oda, razumeš, ti preseren si, zdaj samo je tako je odigral, da je... Prosim, točno vem, kam pes taco moli. Ampak, gospod inšpektor, no jaz kot scenaristka res moram reči, da je to poezija, da to nima zveze z reklamo. A scenaristka ste, potem pa še za vas, 50 očkov. Ja, plus 3 točke, vi se kar hecate z vašo vozniško. Pa to gre iz našega budžeta, ona, Toni. Ja. Kole, no. Vi, gospod, v ozadju. Čeprav ste bili ves čas tiho, ste sodelovali v sporni akciji. Bi tudi prosil za vaš ime in seveda primek. Poslušaj, pa to je Smit, ki je v odzadju. Gospod Smit, seveda. No, tudi za vas 50 jurčkov in seveda kazenske točke. Tole je plačilni nalog. Hvala lepa za sodelovanje in vidimo se spet jutri ob 16:00. Nasvidanje. To mu bom trgal od plače, Smitu. Pa poglej ga, ta inšpektor je za tim upa, je slep kome, Stevie Wonder. Pa jaz se bom pritožil. Ne, pa se ne boš. Seveda se bom. Pa se ne boš. Seveda se ne bom. Veš kaj, to, da je on slep, je naša zlata priložnost. Kako to misliš, ne razumem? Boste videli, folk, zberemo se tlele jutri ob 16:00. Ej, to bo prevara, pridi. Hvala lepa za beseda. Spoštovana občinstva, draga moja prijateljca, Zofija. Od nekdaj sva se dobro zastopila, kanada. In jaz vem, da imate vi 2 beautiful childrens. Taka lepa srečka pa sreček, kanada. Ja, and se tako krasen, da bih čel krpujil, kanada. Ja, and bežite mi preče. And vse je za njih zakupat, kanada. Obstaja pa tudi temne plati otrok, kanada. Tiste smradka pleničke menaš, kaj so drekci pekci, kaj pa cele bajte smrdi. Haha, za ta stvar imam pa jaz rešitu. Brez skrbi, prinesu sem tale zadejšna. Pa glejte, kaj,
Na bo več problemov s smrdenom, kaj? Ja, pa se, to je kanta za smeti, to ja že imam. Excuse me, tule pa ne, kanta za smeti. Tule je eden največjih izumov zadnjega desetletja. Tu so ga v nas razvile, ker so šli z raketa te astronaute v vesole. So morali tudi malo kakat, kaj ne da? Aha, in je smrdejle kot kadič, pa se razvile tule zadevšna, tako da kaka ni več smrdejla. Ja, da ni smrdejla pa rakete noter, veste kako grozno, ja. In zdaj se tule imenuje palček za vijalček. Ča, tuj fajn stvar, tuj pleničke čistič ne smrdeja več, ja. Koga, a res, a kaj? Ha, definitivno, kaj ne da ne. Ja. Poglejte. Enostavna za uporabiti, ja. A troka snamete pa sranka, kaj ne da? Ja. Ja, takole lepo zvijete, kaj ne? Smrdi, kaj hadič. Ja, date takole noter, zavijete. En te smrdi neč več. En pole pa se vede, kaj se pa nabere, ja te pa sranke notri, ja. Pa težku, pa to uporabaš. Težku? Ja. En ni problema, ne boš se mazala rok. Takole stisneš automatik, pa glej, zik, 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 odpreš. Mal pa rukaš, odpreš, en imaš vse pasranske pleničke lepo spravljene v kabasca. Hej, pa tu neč, no ja, malo že smrdi, ampak tu bomo spravljali. Ha, ha, kaj ne ne? Jo, to je krasna stvar. Jo, krasna stvar, poglejte ja, vam predam za polovična cena. Ne, pa ste videli, bo krasno. Skupila. Ne bo več smrdejlo ni govora. Hej. Kar izvolite nazaj, dragi uvaženi kolega, lahko rečem takole samo. Koliko spoštovanja se štejem, da sem na vas lahko tukaj v vaši klapi, da vam prodajam najnovejši izume, ki jih recimo moj uvaženi kolega nikoli ne bo prodajal, ker ima samo eno tako blesavo robone kramar, on se ukvarja pa z drekci pepci. Jaz pa to nisem, a ne le, tako. Da bom dol, imam, draga moja, Zofi, poglejte, fantastična stvar na našem tržišču, ki jo vidite samo danes in nikoli več v vašem mestu. Poglejte, ker imate vidve krasna otroka, ki jih pa seveda zaradi tega, ker Joža nikoli ni doma, ne morete pelati vsaki dan ven, seveda, poglejte. Kot je tukaj, in še seveda srečko, poglejte, je zadeva taka, da seveda tudi, ko je lepo vreme, ne morete pelati nankrat dveh vozičkov seveda ven in vam predlagam tale taratadam, tandem voziček, ki je fantastičen, v plavi barvi, metalni barvi, 16 V, turbo diesel special, ki ima servo volani, ima še zimske gume, aluminijasta platišča, kar hoče, ima pa super vozne lastnosti, poglejte, bolj vre. Srečka, izvolite, kupite, da ne zamudite. Krasno. Ne, nobene stvari imamo, še nekaj. Imamo tudi krasno kravto za gledančkem, kaj je prtiseš pa špila. Ne, ne, ne. Kaj je vam dan zraven za repajska. Pa malo domine, ki bo tam malo zrasla, pa jih bo tek samo kot postavljena, še z domine mirala. Ga. Pole imamo medvedka, kaj bi vprej... Sedi, Tonček. Na sedi, tam kot zanič, levo. Levo. Vse je v redu, ti pa glej, Tonček, vediš. Daj, Lukec, pozeni. Dobar, smo ekipca, pazi, 3, 4, akcija. Karla, daj, povej mi pravljico za lahko noč. Ki me zaziblje v najlepše sanje. Naturalmente. To bo pravljica o rdeči kapici. Kapa Rohita. Nekoč, pred par milijardami let, je živela deklica, mala, mala ninja, z imenom Rdeča kapica. Kapa Rohita. Imela je mamico, imela je babico, in nekega dne se je odločila, da bo šla k babici, ki je bila že zelo, zelo bolna in stara in nasploh že skoraj mrtva. Rdeča kapica Kapa Rohita je šla skozi temačen gozd, na kar je iz gozda skočil volk. Volk je zarjul. Vaa,
Kam pa kam, kapa Rohita. In ona je rekla k babici. In volk je vprašal, kaj neseš dobrega. In ona je rekla, nese mi tele male stvarčice, zato da bo zdravela in se nahranila. In volk je, ne da bi mignil, stekel domov k babici in jo, ne da bi trznil, požrl. Na to se je oblekel v njene cunje, ki so že malo zaudarjale, in na vrata je potrkalo. Bila je kapa Rohita. Ko je prišla do postelje, je kapa Rohita rekla, o, babica, zakaj imaš tako rdeče oči, rohos? In potem je babica, ki je bila zdaj že volk, rekla, to zato, da te lažje vidim in ker te lažje vidim, te tudi lažje požre. In jo je požrla. In tako je Lady Emanuela zaspala. Buenas noches. Stop! Bravo, Amerika! Bravo! Čestitam, to je zelo doživeto nadaljevanje. In hvala Bogu, brez reklam. Hvala Bogu. Tragična zgodba. Zgodba, ki jih piše življenje. Kaj naj rečem? Hvala lepa za sodelovanje in nasvidenje. Desno! Mandi! Roka tako, manda fenomenale! Čestitam celotni ekipi, akcija fenomenale za tržni anal. Torej, jutri se dobimo v istem času, jaz pa zdaj našo fenomenalno, prekrasno scenaristko Mando peljem na večerjo. Mandi. Gospod direktor, uspešno sodelovanje je treba nagraditi, ne? Naturalmente. Oj! Ej, Ana, dej zbuceno. Una dva tam vala takeš na večerje hota, mi pa delamo bebce iz sebe. Poleg tega pa plačujemo kazni, pa še točke nam trgajo za premetne prekrške, men bojo izpit vzeli, ej. Ampak, fantje, Toni bo mogel nekje zvedati, sigurno mu bo nekdo povedal, kaj se je danes dogaja tle. Ha? Si res. Gled, jaz imam en predlog. Jaz sem razmišljala, da bodimo mi še bolj zviti k Merkatori pa Amanda. Pa povejmo Toniju, da nas Amanda pa Merkatori prsilta do tega, da moramo to delati. Veš, tako da imamo en pakt z njim, ne? Ha? Ha? A misliš, da se poštenost splača, ali kaj? A ja. Dobre. To. Ja, okay. Pa zdaj, lej, ja, smo... Easy. Šibi po Tonija. Lej, šibi. Vsak pa ene 200 jurčkov dolga. Toni, inšpektor Toni. Poslušajte, poglejte, mi bi se pogovorili nekaj z vami v zvezi s temi našimi reklamami. Poglejte, stvari malo čta... No, kaj bi se pogovoril kao bojec? Kaj bi se ti rad pogovoril o naših stvarej? Naj se direktor Franco Mercatori sliši. Stvar je namreč taka, gospod inšpektor, da... Bi... Da bo gospod inšpektor šel s Frankotom Mercatorijem in Zamando na večerja! Ti bo buongiorno časti! Hvala lepa, z veseljem spremem vaše povabilo. Veste, je vaša zgodba, tragična zgodba, mi je žela kot volka. Lače sem kot volk. Sam po torbico skočim, ko sem jih pozabila. Hvala lepa, no. No, gremo. Nasvidenje. Čau, kavbojč. Kozaček, večerja, uspešno sodelovanje. Kem sem jaz pol? Delam ka črna žvina, pa spravljam po mize. Tiste makaronar, pa gastilne hode, pa večerja. Zdaj pa še ti, kaj. Dej, pa drepnik, daj ga ti dvigen, sej za tebe. Veš, koga je, na tvoj mis zvoni, zato ga tudi dvigen sam, kaj ne? Hvala lepa za neč. Prosim. Kaj duje? Ja, se
Giovanni, Paolo, secondo, Bruno, Fabris, ma va, sarà. A chi è che va? Mercatori, Franco. Holy moly! Gesput Papes! Krasna Chask! Tu chi pagioni? Schmidt, ja! Janus ci ste, ja! Schmidt! Giovanni la tu! Giovanni, za! Isto con gli altri! Che è ma Franco! Franzel! Franzel? Franco, ja! Ja, ga trenutne ni! Je službena zotten! A mu lahko kaj sporočim, gospod papež? Kaj? Dobro. Reci mu, da ga je klical papež. In reci mu, da ga nima rad. Da je mala baraba. Ker se izdaja za mene in goljufa. To je greh. Greh? On je naredil prevara. In na moj račun postal direktore di TV. Kaj jaz to slišim? Račun preklejte! Prostite, nisem tako mislil. Mu bo že pokazal, kaj? Delej. Ja sem klical moj prijatelj Drenoze in sa se dogovorila, da bo vse postarem. Ti mu, dober dan, dela po starem naprej. Stari, kapo di banda, direttore. In tudi, godovi, bodo še nekaj let državni. Jasne, razumem. No problem, vse mi je jasne. Zdaj, ti pošiljam faks. Vzgiga. Vse je podpisal in tudi Drnose je napravil signatura, podpis, qui, je pravnomočno, hvala, papež ma vas rad. Johnny ma pa tebe rad, hvala papež. Bog šabo, papež te ma rad. Bahlonej, gospod papež, bahlonej! Ja, hvala! Hej, a daj pa možu. Jaz te imam tudi rad. Grem tudi te imam rad. Takoj pridem! Hej se, pak se, a prahaja, muže pa te boga. Aha, pa glej ga. Aha, pa starem, podpisan Drenovšek. Ja, tule je pravnomočno, ja. Ah, se nije važno. Važno je tule. Oh, Johnny. You are back on the track. Zdaj veš pa ti videl makarona, kaj se tu prave. Bomo zaurali, pa ti tudi komunajzar, veš videl. Papež, Johnny mate rad. Kaj ti mene, jaz tebe, jaz. Zdaj besta pa ti pa tiste makarona tekmovala, kaj dobo več trapastih igrač predal. Jasne? Če bo sploh še lahko hodil, kam mu bom takih naložil, god damn it. Kaj se na baronar italijanske? Zaštiti tu! Oče naš, ki se v nebesih, posvečen bo tvoj ime, zgod se tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan. Družba, na zdravje. Danes je dan malega človeka. Danes je dan, ko je dobro zmagalo nad zlim. Zdravje. Ej, a ste že slišali?
da je Šmit pol najdu Merkatorija tam v eni taki gostilni, pri divjem vepru, ja? In ga je tako izhlač stresu, koliko še noben do zdaj. A de, res. No, sej tudi, tudi Toni pa Amanda sta bila čisto šokirana, ne? Meni so povedi zdaj nekaj povedali. Kaj? Kaj? Skrivnost. Kakšno? Daj na izina. Ti idi, no. Daj. Ivo se bo podražilo. Vaj, zakaj? Ja, super! Kaj je super? Super, da prate ga prosim, da glosi, ti idi, pazi. Ja, kološo, moj profita, ne? Ja, ampak, imamo pa saj naš dobri stari David Brdan nazaj, ne? Ja. Sicer Smit je spet direktor, kar ni najboljši, ampak veliko boljši, kakor pa da bi bil Merkatorij. Ja. Amanda je dobila svoje, sa me pa zanima, kaj bo z Merkatorijem. Ja, sam Bog ve, kaj bo z Merkatorijem. Res, sam Bog ve. Sam Bog. Ja, kako? A ne veste? Ja, Šmit se je zdaj odločil, da imata s Podrebnikom en teden časa, pa on odločil, kdo bo šef marketinga. Zofka? Bog. Ves? Sofi, zdravo. Lej, nekaj zate. Lej, lahko pustite, kolegica. Izvoli in samo poslušaj. Ja. To je bil Srečko. To je bila pa Srečka. Izvoli. Na, vzam. Vzam pa kup od mene. Reči, da kupaš lepo, te prosim, da ti to prodam. Dam ti super cena, dam ti, a razumeš, brez obresti na 600 brokov. Če hočeš, te lepo te prosim sam vzam. Se vam pa ga. Mirka! Ej, Zofka, za koliko ti je to prodal? Jaz ti to prodam, če ne je, na dva obroka. Jo, čaki, on mi da na šest. Tako. Na šest! Ja. Jaz ti dam na sedem, da smo pol obroka. Na osem! Naprej. Na osem. Na devet. Ne, jaz ti dam na deset. Jaz ti dam na dvanajst. Jaz 13, ne vem. Tipo, a razumeš, ti si tale baby full, lahko v ritmu takneš, a ti jasen. Jaz ti ga bom prodal, pa gotovo. A jasen? Ni jasno, Mirko, ne. Poslušaj, jaz ti dam, pogledaj, jaz ti. Se jaz pogledaj, gitara. O, mater, gitara. Gitara. Da, pa kaj je, Ingrid? Sem napisala, tako kot ste rekel, ne? Peso, kret senjor Franco Mercatore, direttore, di ti bo dobro giorno. Zdaj pa, veš kaj Bellissima napiše? 500-krat napiši senjor Franco Mercatore, direktor nativo, dobar dan, zatrženje! Di toalete! Zatrženje, mona! Ano, šibaj, piši, šibaj! Ej, jaz se nam se tebe, tebe, tebe. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Tebe dober dan, tebe dober dan. Veš, kaj sem mislil, ne? Poslušaj, stupida. Ti... Jaz nisem za tebe Frane. Jaz sem senior direktor. Jasne. Dobro jutro, gospod direktor. Frane, ne? Le... Poslušaj me! Kaj sem ti rekel? Sem da... Dinja... O, Frane, živjo, dobro jutro. Veš, kaj sem mislil, ne? Slušaj, stupida. Jaz nisem Frane. Jaz sem senior direktor. Jasno. Allora, gremo še enkrat. Ajde. Ne bolj me zadržal. A ja, pardon, prost. Jasno. Halo? Ja, ne? Ja, tebe dobro dan.
Ne, gledajte, direktor po vsako jutro okoli pol devetih pride. Se to bo prec, ne? Buongiorno. Dobar dan, tukaj je Franco Mercatori, novi direktor. Veste, se je moja tajnica malo zmotila, je malo stupida. Pravzaprav ni stupida malo, ampak je molto, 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 zelo, zelo, zelo stupida! Seveda lahko pridete ob 12 na sestanek. Pisi 12. V redu, se vidimo. Goodbye. Poslušaj me, stupida. Do jutri boš v zvezek napisala 200-krat. Signor direktor Franco Mercatori. Zmenjeno! Ah, še nekaj. Od danes naprej, questa TV ne bo več. TV, dober dan. Pač pa bo. Ostani. Primi. Tam kaj odlepi. Nategni. Zalepi. TV, buongiorno! In takole, velissima. Do jutri boš napisala v svoj zvezek 200-krat. Signor direktor Franco Mercatori, direktor di TV, buongiorno. Capisci? Jaz grem zdaj v svojo pisarno, veš, tole, tja grem. In prosim, da me ne motiš s kakšnimi nepomembnimi klici in tako. In da mi pokličeš naša nova scenaristka Amanda, se morava zmeriti nekaj v zvezi reklam na naši nekomercijalni TV. Dobro, gospod minister. Good morning, sunshine. Good morning. Ho, dobro jutro, dobar dan, TV, dobar dan. Kaj kusma, kaj, pa zdravo. Aha, Smit. Pa glej, ša spanta. Kaj kusaj to v pizzanu, kaj kakšen pav, kaj li? Poslušaj me, Smit. Ja, kaj? Se enkrat si to drzneš, te bom nabrisal na ceste, jasno? Od danes naprej sem jaz, direktor di TV, dobar dan. Oziroma TV, buongiorno. Jasno! Pa jade, kaj pa... Tišina! Imam tukaj listina di občinski svet, da sem novi direktor. Pa je tuk pa pravnomočno. Kaj je svet? Ja, tule je pravnomočno, ja. Naturalmente, da je pravnomočno, ej. Kaj me tu briga? Allora, Smit, poslušaj me, šibaj za svojem... Dobro. Torej, mi poveste, vse, pri vas snemate tisto nadaljevanko, ne? Milo za žajfo. Ja, ne? Super, mi poveste, kdo igra Carlosa? To je Samo kralj. Samo kralj. Kdo pa igra Emanuelo? Ti banana. Kdo? Banana. Banana? Ana Ban, no? Aha, Ana Ban. Sem delo. Dobro, kdo je pa režiser? Jaščo Luka. Dobro. Takole, tole jim predajte, prosim. Hvala lepo. Kaj pa je tu? To so pa plačilni nalogi za kazen. Vsak od njih mora plačati 50.000 dolarjev kazni, ker so vsi po vrsti kršili 67. člen zakona o televiziji v zvezi s 45. členom zakona o oglaševanju. Veste, prej smo kaznovali samo televizije, vse po vrsti, pa nam ni uspelo. Sedaj pa je bil sprejet zakon, da lahko kaznujemo izvajalce kar osebno, na kraju samem. Tako, rok plačila 8 dni. Če ne plačajo, jih čaka 5 dni zapora. Polovičke ni, vsak plus 3 prometne točke. Tako, hvala lepa za enkrat. Nasvidanje. Ja, seveda. Kdaj pa imate naslednje nadaljevanje tele serije? Snemanje. Tako, ja, snemanje. Danes v pol 4 popoldne. Pol 4. Aha, no sej, mogoče se pa udeležim snemanja, da vidim, če je kazen zalegla. Sicer bom pa kar kazni sproti pisal, a ne? Tako, hvala lepa za sodelovanje in nasvidenje, ne? Nasvidenje.
Jo, jaz imam poln kufr tega, da se ta makaronar obnaša do nas, kada smo ene cunje, razumeš? Jaz sem prvič sem jaz Slovenci in skačam. Drugič sem samo kralj in tretjič sem tudi en igravc in meni res ni treba igrati v takem lepodnu. Kaj ti praviš, Anči, na te fegat vloge? No, to ne vem, ampak jaz tudi ko mislim, kaj ti, Sonček. Mislim, jaz tudi ko mislim, kaj ti, Sonček. Jaz dal je Sončka kelek po Tintari. Dobar, no, sam, a veš, kot Sonček ustvarjalc, pa mislim, da deliva mnenje, da to, kar delamo, ni v redu. Malo več rafiniranosti, malo več enih takih nežnih, deških štosov bi lahko bilo mogel. Ne pa tak italijanski, mačoističen, špageti, vesteren, EPP z sranje, a veš, a ne, no? Sin. Ali tako hotla do vas, kapiski? Si. Kapiski. Zdi se mi namreč normalno, da se glavni direktor in glavna scenarista vzorno pogovarjata in sodelujeta, naturalmente. Naturalmente, bellissima, naturalmente. In o čem se mava midva za pogovoriti? Midva se imava kar veliko za pogovoriti. Oh, se vem, delo generalnega direktorja je stresno. Na neprofitni televiziji in razmišljala sem, kako bi lahko zaslužil denar, ne da bi vrtel reklame. Bellissima, ti meni bereš misli, to sem jaz mislil tebe vprašati. In spomnila sem se, glede na to, da reklam ne smemo vrteti, jaz lahko napišem tak scenarij, da so reklame že nekako vključene noter, ne? Bellissima, to sem jaz mislil tebi predlagati, veš? Sam za nekaj takega rabim pač dovoljenje generalnega direktorja. Pa Bellissima, imaš vsa pooblastila. Pa še nekaj, ne? Za pisanje takih scenarijev, jaz pač rabim imeti tudi nek svoj oseben interes. Pa ne, da bi bila materialistka, ampak rečemo temu interesu finančen interes. Tako da sem imela v mislih nekak 50-50. Bellissima, razmišljaj malo 70-30, veš. 50-50? Pa kakšna večerja ob sveča? Pa kakšen kozarček vina preveč in kdo ve? 50-50? 50-50. Sodelavca, kreativca in pol, mogoče kdo ve, če opraviš s tisto ta malo. Ti misliš Ingrid? Mhm. Ingrid je zgodovina. Ingrid je pa se, historija vege, a veš? Lepo. Zmenjena sva, zdaj pa grem pisati scenarij po najinih novih smernicah. Čau. Aman, ti si moja nova ljubezen. Amore mio, daj mi energijo. Ingrid, napiši 500-krat tisto, kar sem ti prej rekel. In lahko dopišeš, če hočeš, da sem jaz tvoj bivši mož. In poslušaj me še nekaj. Najavi me takoj pri podrepniku in Smitu. Jasne! Samo miran in frane, prizoti v klapi nič krit, to ne ostane. Kulbenhaus alles inkluziv. Mr. Smith, Izidor in Luka, Jože Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Metlo tepe, to je zamučenika, pravica išče se kot igla sricenika. Si kapaj tukaj tazga. A to čupije, to račune plača. Bello, bellissimo. To pod mizo velik znar obrača. In kdo je slaven, dobre stanovanja. Do koga ljubi, do se komu klanja. Te
ta boljša. Ja, gospod mister Smith. Horse serije. Mamma mia. Mia patria, mamma mia, mamma Italia, scatca, mafia. Buongiorno, signor direttore. Klicali ste me, jaz pa tako ali tako hotla do vas, capisci? Sì, sì, capisci, capisci. Zdi se mi namreč normalno, da se glavni direktor in glavna scenarista vzor... Zvoni, zato ga tudi dvigam sam, kaj ne? Hvala lepa za nič! Prosim. Keduje! Ja sem Giovanni Paolo II. Paziš, ma vas rad. A kje je vas Mercatori Franco? Holy moly! Gospod papež, kakšna čast! Ja, tukaj pa Johnny, Smith, ja, Janez, če čte, ja, Schmidt, Giovanni lahko. Janez, ja, isto kot jaz. Kje imaš Franco, Francel? Francel? Franco, ja, ja ga trenutne ni, je službeno odsoten. A mu lahko kaj sporačim, gospod papež? Kaj? Dobro. Reci mu, da ga je klical papež. In reci mu, da ga nima rad. Da je mala baraba. Ker se izdaja za mene in goljufa. To je greh. Greh? On je naredil prevara in na moj račun postal direktore di TV. Kaj jaz to slišim? Rakum preklejte! Prostite, nisem tako mislil. Mu bo že pokazal, kaj? Kde ne? Ja sem klical moj prijatelj Drenoze in sa se dogovorila, da bo vse postarem. TV, dober dan, dela po starem naprej. Stari kapo di banda, direttore. In tudi, godovi, bodo še nekaj let državni. Jasne, razumem. No problem, vse mi je jasne. Zdaj, ti pošiljam faks, vzgiga. Vse je podpisal in tudi Drnose je napravil signatura, podpis, kuj je pravnomočno, hvala, papež ma vas rad. Johnny ma pa tebe rad, hvala papa. Bog sabo, papež te ma rad. Bahlonej, gospod papež, bahlonej! Ja, hvala! Hej, a daj pa možu. Jaz te imam tudi rad. Grem tudi te imam rad. Takoj pridem! Ti se? Jaz sem te prvo, pej bežim tve, jaz te prvo. Najprej gospod Schmidt, kaj bi rad? Thank you, hvala lepa za beseda. Spoštovana občinstva, draga moja prijateljca,
Zofija. Od nekdaj so se dobro zastopila, Kanada. And jaz vem, da imate vi dva beautiful childrens. Taka lepa srečka pa sreček, Kanada, ja. And se tako krasen, da bih čel kar poju, Kanada, ja. And pešit ni preče. And vse je za njih zakupat, Kanada. Obstaja pa tudi temne plati otrok, Kanada. Tiste smrad, ka pleničke menaš, ka so drekci pekci, ka pa cele bajte smrdi. Haha, za ta stvar imam pa jaz rešitu. Brez skrbi, prinesu sem tale zadejšna. Pa glejte, kaj, na bo več problemov smrdenom, kaj. Ja, pa se, to je kanta za smeti, to jaz že imam. Excuse me, tule pa ne, kanta za smeti. Tule je eden največjih izumov zadnjega desetletja. Ha, tu so ga v nas razvile, ker so šli z raketa te astronaute v vesole. So morali tudi malo kakat, ka ne da. Haha, and je smrdejle kukadič, pa so razvile tule zadevšna, tako da kaka ni več smrdejla. Ja, da ni smrdejle pa rakete noter, veste kako grozni, ja. And zdaj se tule imenuje palček za vijalček. Čak, tuj fajn stvar, tuj pleničke čistnične smrdeja več, ja. Koga? A res, ali kaj? Ha, definitivno, ka ne, da ne. Ja. Poglejte, enostavno za uporabit. Ja. A troke snamete pa sranka, ka ne, da. Ja. Ja, takole lepo zvijete, ka ne, smrdi, ka hadič. Ja, date takole noter, zavijete. En te smrdi neč več. En pole pa se vede, ka se pa nabere, ja te pa sranke notri, ja. Pa težku, pa to pravaš, težku. Ja. En ni problema, ne boš se mazala rok, takole stisneš automatik, pa glej, ja. Zik, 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 odpreš, mal pa rukaš, odpreš, en imaš vse pa sranske pleničke lepo spravljene v kabasca. Hej, pa tu neč, no ja. Malo že smrdi, ampak tu bomo spravili. Ha, ha, kaj ne da? Jo, to je krasna stvar. Jo, krasna stvar, poglejte, ja. Vam predam za polovična cena. Ne, pa ste videli, bo krasno. Skupila. Ne bo več smrdejlo ni govora. Kaj? Kar izvolite nazaj, dragi uvaženi kolega, lahko rečem takole samo. Koliko spoštovanja se štejem, da sem vas lahko tukaj v vaši klapi, da vam prodajam najnovejši izume, ki jih recimo moj uvaženi kolega nikoli ne bo prodajal, ker ima samo eno tako blesavo robone kramar, on se ukvarja pa z drekci pepci. Jaz pa to nisem, a ne le, tako. Da bom dolgo imam, dica. Draga moja, Zofi, poglejte, fa... Zopa Andreju? Ne? Ha? Ha? Zdaj ga lahko premagaš? Zdaj se pa ti obrni tjake. Ti, sem kaj pomeni. A ti veš, da je naš podrepnik komunista, čisti rudečekar. Ampak pazi, a ti veš, da on hodi se zmeraj na skrivne sestanke di UDBA, di partija, in da ima njegovega, da svojega vrhovnega poveljnika Miljenkota. No, ja! In da ne samo to, Miljenko in on imata skupnega vrhovnega. To je Marsal Tito! Ne! Ja! To pa ni res! Ni res! Res je! Res je! Ne bo! Poslušaj me! Obrni tole Monalizo! Obrni jo pa lava kolonizerska! Obrni! Pa da vidimo, kaj je zadaj, kaj! Zdaj te pa lava lava! Vidim, da je tekmovalno vzdušje na vrhuncu! Po enem tednu se bom jaz odločil in tekmovanje se začenja zdaj! Zdaj se začne! Bom jaz na boru pošpiru! Aha, a ja! Ej, svit! Pospravi viza! Bo taksen svinjak ne mora zdelat biznis! Si že koga videl, da taksni monadi delat biznis? Da te ni sram, da imaš tako razmetano mizo! A bo tudi in žila! Pospravo! Pa ti bo dao den! Cijane! Arrivederci, signor direttore! Direttore! Na mesto voglio! No! Palička za vajalčka, pusma meni na mesto! Tihole! Presneta! Komunajzer, hadičo! Komunajzer, mi smo bili čisto rijeli, vi ste se skrivali! Tihole, tihole! Vi ste faktirali! Vse pa smo bili po hitre pote! Jeno pa tole vzeva, razumeš, jesno, pa cuce, cuce, cuce! Vzem, kar češ, meni pa palička za vajalčka na gmahu! Ja, pa ljudje še tjurko! Ha, lakaj, pregleda, pregleda! Kje hoji to da Amanda? Bo prišla Leo, Luka? Kaj je s vim?
Pa tudi ne vem, kako si ona predstavlja, da bom jaz pol to režiral, če dobim tekst 3 minute prej. Ej, 3 minute. Luka, na hruljo ne se nauči, kdaj se nosijo teksti. Igravcem. Pa to ni fair, mi bi rabili tekste, da vse malo zvadimo. Se nismo avtomati. Ja. Okej, okay, sam ne vem, zakaj bi glih jaz mogel biti tist, ki bi se klej izpostavljal pred njo pa jo na hrulju. Sej ste vsi zdaj neki glasni pa pogumni. Pol boste pa tih kriti, ko bo prišla. Sam zato, ker sta takole z Merkatorijem. Kaj pa je to? Ej, too much. To je ena sama reklama. Točno. Jaz tega ne bom glumil. Ne bom. Ne boš. Zaneza. Isto kot jaz. Kje imaš Franco? France? France? Franco, ja. Ja ga trenutne ni. Je službena odsoten. A mu lahko kaj sporačim, gospod papež? Kaj? Dobro. Reci mu, da ga je klical papež. In reci mu, da ga nima rad. Da je mala baraba. Ker se izdaja za mene in goljufa. To je greh. Greh? On je naredil prevara in na moj račun postal direktore. Kaj jaz to slišim? Rakum preklejte! Prostite, nisem tako mislil. Mu bo že pokazal, kaj? Kde ve? Ja sem klical moj prijatelj Drenoze in sta se dogovorila, da bo vse po starem. Ti mu dober dan dela po starem naprej. Stari capo di banda, direttore, e tutti, godovi, vodo še nekaj let državni. Jasne, razumem. No problem, vse mi je jasne. Zdaj, ti pošiljam faks, vzgiga, vse podpisal in tudi Drnovšek. Je napravil signatura, podpis, kuj, je pravnomočno, hvala, papež ma vas rad. Johnny ma pa tebe rad, hvala papa. Bog šabo, papež te ma rad. Bahlonej, gospod papež, bahlonej, ja, hvala. Hej, a daj pa dložu, jaz te mam tudi rad. Grem so doma, mara. Takoj pridem. Hej se, pak se. A prahaja, prahaja. Muže pa te boga. Aha, pa glej ga. Aha, pa starem, podpisan Drenovšek. Ja, tule je pravnomočno, ja. Se ni važno. Važno je tule. Oh. Pa je tuk pa pravnomočno. Kje sve? Ja. Tule je pravnomočno, ja. Kontrolujte, da je pravnomočno, ej. Kaj me tu briga? Alora Smith, poslušaj me. Šiba je za svojo mizo. Jasne! Bom šel takoj za svojo mizo, kej. Stop! Na. To je moja pisarna. Direktno do podrepnika. Jasno? Šivaj! Vija! To bom že pa... Tako, pokliči mi Amanda, eti takoj. Jasno? Jasno. Hlo? Zofi? Dek, je Amanda pri tebi? Ni? Ej, del sam povej, ne? Merkatorje se čist mešalo, zdaj on direktor, po ta novem je mešmitena v hrulju ko psa.
Pa sam povejte hoto hul tako, kukr volk steku, ne? Lize! Prav, daj pa če vidiš Amando, poklič pa reči, da naj pride sem, ne? Ja, ne? Ja, ne? Ne? Prav, dio, ne? Ne? Samo miran in frane, prizopi v klapi, nič kripto ne ostane. Kurbenhaus alles inkluziv. Mr. Smith, Izidor in Luka, Jože Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Metlo tepe, to je zamučenika, pravica išče se kot igla sricenika. Si kapaj tukaj tazga. Kako čupije, to račune plača. Bello, benissimo. To pod mizo velik znar obrača. In kdo je slaven, dobre stanovanja. Do koga ljubi, do se komu klanja. TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan. Simpo, je pa Marta boljša. Ja, gospod Mr. Smith. Pa poglej ga, ta inšpektor je za tim upa, je slep kome, Stevie Wonder. Pa jaz se bom pritožil. Ne, pa se ne boš. Seveda se bom. Pa se ne boš. Seveda se ne bom. Veš kaj, to, da je on slep, je naša zlata priložnost. Kako to misliš, ne razum? Boste videli, folk, zberemo se tlele jutri ob 16:00. Ej, to bo prevara, pridi. Tišina! Mislim, pa lepo prosim, pa sebe jo sploh ne razumem, koga bi zdaj rada. Eno predajava igrače, ki ne nekaj, ampak tako ne nekaj zrajček, tako in velika bo šest, nam za prah pa brisa. Pole imamo tukaj krasne hlande, tako da ga lepo... Tišina! Zdaj pa, eden, pa po eden. Jaz sem te prvo, pa imeš in tveč, jaz sem prvo. Najprej gospod Schmidt, kaj bi rad? Thank you, hvala lepa za beseda. Spoštovana občinstva, draga moja prijateljca, Zofija. Od nekdaj sva se dobro zastopila, kanada. And jaz vem, da imate vi dva beautiful childrens. Taka lepa srečka pa sreček, kanada, ja. And se tako krasen, da bih čel kar pojil, kanada, ja. And bežit ni preče. And vse je za njih zakupat, kanada. Obstaja pa tudi temne plati otrok, kanada. Tiste smrad, ka pleničke menaš, ka so drekci pekci, ka pa cele bajte smrdi. Haha, za ta stvar imam pa jaz rešitu. Brez skrbi, prinesu sem tale zadejšna. Pa glejte, kaj, ne bo več problemov smrdenom, kaj. Ja pa se, to je kanta za smeti, to jaz že imam. Excuse me, tule pa ne, kanta za smeti. Tule je eden največjih izumov zadnjega desetletja. Tu so ga v nas razvile, ker so šli z raketa te astronaute v vesole, so morali tudi malo kakat, kaj ne da? Haha, in je smrdejle kukaj dič, pa so razvile tule zadevšna, tako da kaka ni več smrdejla. Ja, da ni smrdejle pa rakete noter, veste kako prosti, ja. In zdaj se tule imenuje palček za vijalček. Čak, tuj fajn stvar, tuj pleničke čistnične smrdeja več, ja. Koga? A res, ali kaj? Ha, definitivno, kaj ne, da ne. Poglejte, enostavno za... Vse podpisal in tudi Drnovšek.
je napravio sinjatura. Podvis. Koji? Je pravnomoćno. Hvala. Papež, ma vas rad. Johnny, ma pa tebe rad. Hvala, papa. O, šabo. Papež, te ma rad, rad. Bahlonej, bahlonej, gospod papež, bahlonej. Ja, hvala. A daj pa dložu. Jaz te mam tudi rad. Grem s tobom, mama rad. Takoj pridem. Ti se, papi se. Aja, aja, muže pa te boga. Aha, pa glej ga. Aha, pa starem, podpisan Drenovšek. Ja, tule je pravnomočno, ja. Ja. A, se nije važno. Važno je tule. Oh, Johnny. You are back on the track. Zdaj veš pa ti vidu makarona, kaj se tu prave. Bomo zaurali, pa ti tudi komunajzar, veš vidu. Papež, Johnny mate rad. Kaj ti mene, jaz tebe, jaz. Zdaj besta pa ti pa tiste makaronar tekmovala, kaj dobo več trapastih igrač predal. Jasne? Če bo sploh še lahko hodil, kam bom takih naložil, god damn it. Kaj se na baronar italijanske? Zaštiti tu. Oče naš, ki se v nebesih, posvečen bo tvoj ime, zgod se tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. TV dober dan, TV dober dan, TV dober dan. Družba, na zdravje. Danes je dan malega človeka. Danes je dan, ko je dobro zmagalo nad zlim. Zdravje. Ej, a ste že slišali, da je Šmit pol najdu Merkatorija tam v eni taki gostilni, pri divjem vepru, ja? In ga je takoj shlač stresu, kolikor še noben do zdaj. A de? Zdaj, razumeš, jaz imam pa cuce, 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 cuce. Zdaj, kar češ, men pa palčke za vijalčke na tmahku. Ja, pa ljudje še cuce. Aha, prihlaka, tega, tega, tega. Kje hoji toda Amanda? Bo prišla levo, Luka. Kaj jaz vem? Pa tudi ne vem, kako si ona predstavila, da bom jaz pol to režiral, če dobim tekst 3 minute prej. Ej, 3 minute. Luka, na hruljo ne se nauči, kdaj se nosijo teksti. Igravcem. To ni fair, mi bi rabili tekste, da vse malo zvadimo, se nismo avtomati. Okej, okay, sam ne vem, zakaj bi glih jaz mogel biti tist, ko bi se klej izpostavilo pred njo pa jo na hrulju. Sej ste vsi zdaj neki glasni pa pogumni. Pol boste pa tih kariti, ko bo prišla. Sam zato, ker sta takole z Merkatorijem. Kaj pa je to? Ej, too much. To je ena sama reklama. Jaz tega ne bom glumil. Ne bom. Ne boš? Ne. Pa se ti ni treba. Za pol boš službo zgubil, veš? Pa ne sem ti, vsi ostali. Se razumemo? Eno minutko imate, da se naučite v klopu živo, Luka lahko prevzameš komando. Okej, okay, Izija, ti si. Čete. A ste naštudirala? Ja. Yeah. Dejmo, no. Sej smo imeli dosti časa. Ja. Yeah. Okej. Okay. Smo, pazi. 3, 2, 1, gremo. Emanuela, questo sono sledi grenkih souzas, ki jih točite ko meni zdrave. No, Carlos, no. No? No, danes zjutraj sem jedla slastni jogurt Bego. Ali po domače, kravja mamca, krasni, vitaminski, dobri jogurt Bego. In nekaj kapljic mi je kanilo na mojo zeleno,
smaragdno obliko. E che mala suerte! Ampak stop! Imam una solution, rešitev. Kresil Green Power. Trdovratni madeži zahtevajo pranje alas 90 stopinjas, ampak stop! Tukaj je zdaj zelena luč. Kresil Green Power odstrani trdovratne madeže tudi alas 40 stopinjas. Gracias, Carlos. Pa to je ravno zame, ko sem tako slabovidna. Kako si dober. Od sedaj naprej lahko jeste jogurt Bego, tudi kot prasci. Stop! Krasno, to imamo, hvala. Sled.